A mi lahko mogoče poveš, česa se danes najbolj veseliš? V dobre družbe, pa dobre hrane seveda. Veš, kakšno čudno kombinacijo hrane, ki si jo jedla, ampak ti je bo dejansko dobra. Obožujem jabolk s sirom, to je ful dobro. Sladko-slana kombinacija, oziroma sladko-kisla kombinacija, ful dobro, moraš probati. Ravno ta vikend, sladka česnove bombetke. Ok, česen pa sladek kremni sir v bombetki. Nas bo dobro.